Drage gledalke, dragi gledalci, prav lepo pozdravljeni, gledate oddajo Iz oči v oči. Nocoj pa v studiju pozdravljam poslanko SDS Suzano Lep Šimenko. Gospa Lep Šimenko, prav lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Kot sem videla, ste imeli pred nekaj dnevi dan s poslanko. Kako poteka ta dan? Namreč tudi vi ste zelo aktivni na tem področju. Ja, drži. Ravno v četrtek, 7. marca, smo imeli kot klub parlamentark, smo organizirali že drugi dan s poslanko in moram reči, da je bila seveda tako udeležba, kot tudi odziv odličen. Mogoče čisto na kratko, kaj to sploh je. Ja, ja. Nekako smo dorekli, v preteklosti je že potekalo nekaj podobnega, imenovalo se je takrat dan s političarko. Mi pa smo v lanskem letu rekli, zakaj pa ne bi naredile dneva s poslanko. Pa dajmo enkrat možnost vsem ženskam, ki jih morda zanima politika, ali pa si sam želijo malo videti od bliže, kako poteka dejansko dan v državnem zboru, dajmo jih povabiti na en dan preživijo z nami. No? In to je bilo ponovno zdaj v tem tednu, v 7. marca in moram reči seveda odziv tako strani poslank, kot tudi z strani udeležen, ki je bil zelo pozitiven. Izmenjale smo veliko konstruktivnih mnenj, si marsikaj povedale in ne nazadnje tudi videli so dejansko, kako poteka naš dan, vse od tistega jutra, ko se nekako odpravimo v službo, pa potem tukaj v državnem zboru. Ogledali so se lahko naše pisarne, sejne sobe, spremljali sejo v živo, ker ravno v tem času potekalo tudi redno zasedanje državnega zbora, tako da mislim, da je res bil dan en tak pompoln, odličen in tudi vse ideje, ki smo jih nekako nanizali, so bile zelo, zelo pozitivne. Če se ne motim, ste lansko leto povabili aktualno vinsko kraljico, koga pa ste letos povabili? Ja, drži, v lanskem letu je bila z mano tukaj aktualna vinska kraljica, letos pa je bila Ksenija Frangež-Gajšek, to je bistvo predsednica občinskega odbora SDS Majšperk in tudi občinska svetnica, tako da je že nekako vpeta v samo lokalno politiko, taka zelo fajn, ambiciozna punca, ki je sicer že bila enkrat na ogledu državnega zbora, ampak tokratna izkušnja je bila za njo nekaj popolnoma drugega in je seveda se z veseljem odzvala tudi na moje povabilo. Torej lahko rečemo kar bodoča poslanka. To bomo pa videli, ja. No, kako pa treba je delati na podmladku. Ja, res je. No, kako pa sicer izgleda vaš delovni običajni dan? Kdaj pridete v običajno službo, potem kaj se počnete tekom dneva? Dan poslanca je dejansko težko pisati kot običajen delovni dan, ker je vsak dan skoraj drugačen. Praviloma pa ja, jaz nimam poslanskega stanovanja, to pomeni, da se dnevno vozim v Ljubljano, vidim pri Ptuju sicer ni tak daleč, ampak v tistih jutranjih urah pa mi nekako vzame kar okoli dobre 2 uri, velikokrat tudi 2,5 uri, da dejansko pridem v center Ljubljane, kar se mi zdi katastrofa, ampak je seveda posledica centralizacije Slovenije in množičnega odhoda dnevnih migrantov, ne, tudi mi smo dejansko migranti, ki odhajamo dnevno na delo v Ljubljano. Ja, potem pa tukaj seveda odvisno, če imamo redno zasedanje, imamo redno sejo državnega zbora, sicer imamo veliko pač aktivnosti na odborih, potem imamo aktivnosti, ne vem, razni sestanki, poslanske skupine, potem seveda ob vsem tem delu v Ljubljani je pa seveda prav, da smo tudi čim več prisotni v svojem domačem okolju in tako imamo bolj ali manj tudi vse vikende popolnjene z raznimi dogodki, srečanji, prireditvami. Ponedeljki naj bi bili načeloma namenjeni poslanskim pisarnam. Sama bom v kratkem odprla svojo 6. poslansko pisarno, tako da imam skoraj v vsaki občini, v svojem kraju tudi poslansko pisarno, tako da lahko se občani obrnejo, pridejo do mene, ne vem, kaj povprašajo, dajo kako pobudo. Velikokrat je to zelo dobro izhodišče za, ne vem, moje nadaljne aktivnosti, postavljanje poslanskih vprašanj, tako da kar, no, skozi je aktivno, vsak dan je drugačen, nikoli ne veš, kdaj se vrneš domov, včasih zaključimo delo v poznih večernih ali pa celo nočnih urah, včasih smo, ne vem, končamo v popoldanskem času, zelo, zelo različno. Torej, zelo redko samo 8 ur, kolikor so marsikateri navajeni. Zanimivo se mi zdi, da nimate poslanskega stanovanja, marsikdo, ki je dosti bliže kot vi, pa se odloči za to, ampak vi se niste za to odločili niti v prejšnjem mandatu, če se ne motim. Ja, drži. Nekako se mi ne zdi. Slovenija kakorkoli vseeno je zelo majhna in nekako ocenjuje
razumem, no, da noben od poslancev ne bi rabil poslanskega stanovanja. Čeprav je v tistih poznih urah resnično naporno iti potem še v avto, biti zbran na cesti, ampak vseeno, imam družino, imam otroka, ki je star 10 let in nekako čutim tisto obvezo, da sem čim več prisotna doma. Na drugi strani pa tudi, vkolikor si večino časa v Ljubljani, si seveda toliko bolj oddaljen od lokalnega okolja, od problemov, ki nastajajo v tistem lokalnem okolju in tudi od ljudi. In nisem pristaš tega, no. Bila sem izvoljena strani ljudi in prav je, da dejansko sem tudi čim več tam z njimi. No, na začetku smo omenili danes poslanko, to organizira klub parlamentark. Nam predstavite, za kakšen klub gre? Vi ste predsednica tega kluba še? Ja, drži, predsednica kluba sem od meseca oktobra. Bom šla od začetka. V prejšnjem mandatu smo se nekako poslanke odločile, da bi bilo pa v redu, da bi imele nekako svojo neformalno obliko druženja in smo to nekako formalizirale v klub parlamentark, v katerega avtomatsko spadajo čisto vse poslanke državnega zbora. Dogovorile smo se za nek način delovanja in smo tako dorekle, da je najbolje, da gremo izven okvirov, opozicija, koalicija in tudi ne nazadnje, da se vodstvo kluba menjuje na 6 mesecev, ker smo tako ocenile, da glede na število strank, ki jih je večinoma v parlamentu, to pomeni, da vsaka stranka dobi možnost tudi vodenja tega kluba. Nekako smo takrat tudi določili, da seveda z vodenjem začne predstavnica oziroma poslanka iz največje poslanske skupine po številu poslancev, podpredsednici sta potem naslednji dve po številu, glede na velikost poslanske skupine, potem pa se vsakih 6 mesecev to nekako zrotira in potem lahko dejansko vse pridejo na vrsto. Formalno se dobivamo enkrat mesečno, praviloma v tistem času, ko imamo tudi redna zasedanja državnega zbora, smo pa, bom rekla, zelo aktivne. No, ob tem dnevu se poslanko smo organizirali že tudi okroglo mizo, sprejele smo veliko, bom rekla, različnih, sprejele smo županje v mesecu januarju, sprejele smo gospodarstvenice, v preteklem mandatu smo izdali tudi eno publikacijo o poslankah, kjer smo nekako zajeli čisto vse poslanke od prvega sklica pa do tistega trenutka, no to pomeni do prejšnjega mandata. Imele smo tudi, mislim, da en terenski obisk, tako zelo aktivnosti, no, dejansko smo zelo sodelovalne, kooperativne, delujemo čisto na enem, bom rekel, drugem nivoju, kot sicer so nas ljudje vajeni spremljati v parlamentu in to se je izkazalo kot zelo pozitivno, no, zdi se nam prav, da se povezujemo, da smo čim bolj aktivne in na zadnje, da morda tudi skozi to našo aktivnost spodbudimo še katero mlajšo žensko, da se odloči za vstop v politiko. Vidim, da ste kar povezane, kakor z navdušenjem govorite, kako pa moški poslanci potem gledajo na to, vam kaj zavidajo, to povezovalnost? Ne, je pa dostikrat, tudi ko imamo organizirano kako prireditev, da tudi kdo od moških poslancev pride, pa malo posluša, pa malo spremlja. Jaz mislim, da večini zelo pozdravljajo, no, to naše druženje, pa seveda čisto čist po svoje oceni. Nekatere so bolj aktivne, druge manj. Me obveščamo vse, je pa generalno zmeraj udeležba za strani poslank dobra. Je pa res, ker imamo ta naša srečanja v času rednih zasedanj, da pa ima še vedno seveda katera obveznosti na sami seji, pa potem malo pač prilagajamo prisotnost temu. Ampak generalno pa zelo, zelo pozitivno in resnično upam, no, da se bo to, kar smo nekako zasnovali v prejšnjem mandatu, da se bo potem ohranjalo tudi za naprej in da bo dejansko ta klub tudi ostal. Opazila pa sem, da ste poslanke SDS zelo aktivne. Tudi sedaj, ko je bil danes poslanko, sem opazila, da je kar vsaka imela eno izmed varovank. Ne, čisto vse ne. Aha. Mislim, da smo bile 4 poslanke ze strani SDS-a. Ampak to je vseeno, jaz mislim, da dobra udeležba. Zdaj je pač tudi tako obdobje, da je kakšna poslanka manjka zaradi bolezni, ampak generalno pa ja, seveda smo aktivne. No. Tako tudi za vseh ostalih strank. Tukaj se mi zdi, smo si zelo, zelo enotne okoli tega. Zanimivo pa se mi tudi zdi, preko kluba lahko poslanke podate tudi pobude. Ja, absolutno. Me tudi recimo, če bi v državnem zboru sprejemali kakšno zakonodajo, ki bi me ocenile, da se nekako bolj dotika
nežnejšega spola, no, da bi morda tudi na to temo kaj več rekle, razpravljale. Seveda obstaja tudi možnost, da podamo pobudo. Že smo to izpostavili v preteklem in tudi v tem mandatu, da nekako je recimo eno področje, ki je neurejeno, se ne dotika zgolj poslank, to recimo nadomeščanje funkcionarjev za daljše odsotnosti. Zdaj čist primer poslanka, da gre v porodniško, dejansko nimamo urejene možnosti nadomeščanja. Ne? Niso pa tu samo porodniške, ne? Imamo tudi daljše bolniške, do katerih lahko pride. In so recimo stvari, na katere smo pa ravno morda bile me tiste, ki smo pač malo bolj glasno pozarjale, da moramo nekaj v tej smeri narediti. Kakšen je torej cilj in pa namen vašega kluba? Je to zgolj druženje ali tudi širše, bolj poglobljeno? Jaz mislim, da oboje. Na eni strani druženje, na drugi strani pa tudi seveda se lotimo vsebinskih stvari. Predvsem z županjami smo nekako dorekle, da bomo z temi našimi srečanji nadaljevale in da to prvo je bilo bolj tisto spoznavno. Prvič smo se nekako srečali, tudi udeležba strani županje je bila zelo, zelo dobra. Naslednje naše srečanje bo pa že bolj konkretno vsebinsko in sicer z pač problematikami, s katerimi se soočajo županje in potem tukaj seveda lahko najdemo veliko možnosti za nadaljno sodelovanje. Dan s poslanko pa je potekal le en dan pred 8. marcem, torej dnevom žena. Kako pa vi dojemate ta praznik? Seveda je vsaka ženska vesela, da nekako lahko obeležuje ta dan. Jaz seveda mesec marec jemljemo nekako ženske za svoj mesec, ne, ker imamo v tem mesecu tako dan žena, kot tudi materinski dan, na kar smo seveda ženske izjemno ponosne, nekako jemljemo bolj ali manj večina nas to kot neko našo temeljno življenjsko nalogo, ki jo bi naj opravile. In seveda, jaz nekako smo določile kot klub parlamentark, da dajmo imeti dan s poslanko v mesecu marcu, potem pa glede na to, da je zdaj bila v tem času seja, smo kar izkoristili, pa naj bo zdaj pred 8. marcem. Se nam je zdelo zelo primerno. Kako pa vam je pomlad pisana na kožo? Rojstni dan imate namreč oktobra? Ja, drži. Ja, jaz moram reči, da nisem ravno zimski tip, da ne maram zime, da ne maram teh kratkih dni in da vsak dan, ko se daljša, vsak dan, ko je malo topleje, se veliko bolje počutim. No. Tako da ja, jaz sem zelo rada pomlad. Torej pomlad in slovenska pomlad. Točno tako. No, ob tem, ko govorimo o 8. marcu, nikakor ne moremo niti spolnih kvot, obveznih spolnih kvot. Kako pa gledate na to, so sploh potrebne? Ja, dejansko bom rekla, da sem bolj kritik spolnih kvot kot takih. Vseeno pa ocenjujemo, da nekako odkar jih imamo, je kakorkoli hočemo ali ne, vseeno več žensk v politiki. Zdaj, tisto ključno, po čem vseeno naj bi se ženske odločale in nekako naj bi jih tudi politične stranke kandidirale, pa seveda mora biti sposobnost in na to moramo biti ponosne, ne zato zgolj, da smo na neki listi, ker pač smo pripadnice ženskega spola, sicer pa imenujemo to spolne kvote, no, marsikje sploh recimo pri lokalnih volitvah se pa pojavlja tudi obratno, da tudi kdaj kdo ima težave z zagotavljanjem zadostnega števila moških. Tako da ja, načeloma je pa tako, no, tako kot v vsakem drugem, na vsakem drugem področju je tudi v politiki tako, da jaz ocenjujem vseeno, da je vredo, da imamo neko uravnoteženje in da je možnost vstopa politiko omogočena tako enemu kot drugemu spolu. Je pa res, da imamo pa v državi posamezno področje, ne vem, pogledamo, ne vem, sodišča, pogledamo centre za socialno delo, ki so pa zelo, zelo feminizirani, imamo večinoma ženske in no, tudi v tej bi pa rekla ravno obratno, no, da dejansko bi tukaj na teh področjih pa res, res nujno prav tako potrebovali neko uravnoteženje. Tam, kjer je to mogoče pri tistih poklicih, kjer je, jaz mislim, da je prav, da nekako stremimo k temu. Ampak a se strinjate, da če je nekdo sposoben, bo ne glede na to, ali je moški ali je ženska, lahko dal od sebe najboljše, dosegel najboljše? Absolutno, jaz mislim, da je sposobnost tista, ki mora biti edino merilo za to. Sicer ste že nekoliko omenili, ampak nasploh, kakšen je položaj žensk v slovenskem političnem prostoru? Se lahko izražate, se lahko razvijate, imate možnost, da dokažete, da ste sposobne, da zmorete več?
Jaz mislim, da ja. Jaz mislim, da nas tudi ljudje na tak način dojemajo. Me je bila zelo zanimiva enkrat v eni oddaji ena anketa, ker je bilo večina ljudi menilo, da je dovolj žensk v politiki. Morda ravno zaradi tega, ker toliko kot nas je, smo dejansko zelo aktivne in očitno nas ljudje dojemajo na način, da nas je dovolj. Jaz osebno nimam slabe izkušnje in se mi zdi vseeno, da je sposobnost v glavnem tista, no, ki določa, kakšne ima možnosti nekdo za preboj, tako da tukaj mislim, da ni težave. Mi vseeno kot država smo, moram reči, da imamo tukaj zelo dobre pogoje na vseh področjih, tudi kar se tiče same socialne in družinske politike. Ko se malo primerjamo z ostalimi državami, je situacija bistveno drugačna. In sej tudi dosti krat, ko smo prisotne, pa se pogovarjamo z predstavnicami ženskega spola, s poslankami iz drugih držav, tam se ukvarjajo res čisto, ne vem, takimi stvarmi, ki so za nas že resnično, resnično samo po sebi umevne. Tako da dejansko situacijo v Sloveniji na tem področju niti najmanj ni slaba. Je zelo vredo, seveda so pa vedno možnosti, da lahko pa stvari še izboljšamo. No, ste poslanka že drugi mandat. Kako gre v drugo? Zupajte nam iz prve roke. Je bilo v prvo težje, v drugo težje? Ja, tako kot verjetno pri vsakem poklicu, ne, tudi pri poslanskem nekako ti prav pride tista določena kilometrina. Dobiš mogoče malo bolj debelo kožo, ne, sekiraš se več za neke stvari, ne, čist recimo banalen primer, zelo dosti krat slišimo ze strani javnosti očitke, ja, sej poslanci pa nič ne sedijo tam v dvorani, ne, ker pač sej razumemo, da večina ljudi ne ve, da imamo možnosti spremljane seje iz naših pisanj in da enostavno imaš veliko drugih stvari, veliko priprav, k posameznim točkam in da večina nas seveda to raje počne v svojih pisarnah kot pa v dvorani, če ravno poteka recimo točka, s katero nimaš nič. Ampak v začetku recimo te take stvari še malo prizadanejo, se sekiraš zaradi tega, kasneje pa dobiš kar debelo kožo pa na nek način to pač sprejmeš, saj ne nazadnje tudi ljudje ne poznajo celostne slike, da bi dansko si lahko ustvarili pravo mnenje. Drugače pa ja, saj delo poslanke je isto kot v prejšnjem mandatu, edino, kar se mi vseeno zdi, da pa ta vlada nekako še vedno ni prav zaštartala, bolj se ukvarja z menjavanjem ministrov in nekako tu neke stvari ne grejo za takim tempom, kakršnem seveda bi lahko in bi imeli tudi v državnem zboru bistveno več dela posledično. Bi rekli, da pogrešate malo akcije pod Šarcem? Ja, stvari so precej umerjene, no. Sej, ne, lahko tudi kot poslanska skupina veliko stvari predlagamo in tisto je seveda na mesto je pa res, da dejansko, ko si v opoziciji, so zelo, zelo male možnosti, ne glede na to, kak dober predlog imaš, vse to se tudi recimo je videlo zdaj pri sprejemu rebalansa proračuna, koalicija pač večinoma to povozi, šteje zgolj to, kdo to predlaga in vkolikor predlog z opozicijske strani je seveda za njih neprimeren, čeprav je lahko zelo, zelo dober. Kot sem omenila, poslanka, ste že drugi mandat. Kaj pa pričakovanja ljudi tokrat so morda višja od vas, kakor so bila v prvem mandatu? Ne vem, to bi morali vprašati ljudi, mogoče z mojega konca. Jaz mislim, da ne, da so pač pričakovanja ljudi zmera visoka in seveda na nas poslancih je, da se tudi maksimalno angažiramo in dejansko na koncu zagovarjamo to, kar smo tudi ljudem obljubili. Gospa Suzana, v prvem delu sva spregovorili tudi o tem, da ste poslanka že drugi mandat. V katero področje pa ste se usmerili v tem mandatu? Ja, nekako sem članica istih odborov, kot sem bila tudi v prejšnjem, to pomeni področje financ, gospodarstvo, delo. Seveda pa glede na okolje, iz katerega prihajam, se pa veliko mojih vprašanj, pobud nanaša tudi širše, ne vem, na področje kmetijstva, okolja, infrastrukture, čisto pač glede na posamezne tematike. No, tiste stvari, ki jih seveda vse skozi zagovarjam, so debirokratizacija, regionalni razvoj, črpanje, izboljšanje črpanja evropskih sredstev in pa seveda razvoj območja Haloz, to je območje, iz katerega sama prihajam in seveda za katerega ocenjujem, da ima izjemno velik potencial, ampak enostavno brez neke dodatne finančne spodbude, brez nekih ukrepov tudi ze strani države bo zagon tega izjemno, izjemno težek.
Kako zelo ste povezani s svojim domačim okoljem, krajem, ste že povedali v začetku. Torej, nimate svoje poslanske pisarne, ampak, oziroma stanovanja, ampak se vračate domov. Poslanskih pisaren imate kar šest, šesto sedaj odpirate. Kako pa ste še drugače povezani s svojim okoljem? Jaz čim več časa, kolikor je le mogoče, sem v svojem okolju, tam dejansko živim, tam živim z družino, prostega časa je dejansko zelo malo, no, tisto nekaj, kar ga imam, seveda zelo radi gremo na sprehod, tako da ja, poskušam se kar se le da udeleževati tudi vseh teh prireditev, ki jih imamo v našem lokalnem okolju in to je to. Jaz mislim, da sem ljudem zelo dostopna, imajo možnosti, me obiskati tako v poslanski pisarnah, kot pa seveda tudi kjerkoli na terenu, ko se srečujemo, tako da jaz mislim, da je to tisto pravo, zato je, zato smo mi tudi dejansko izvoljeni. Omenili ste prireditve, ste si pred nekaj dnevi ogledali Ptujski karneval? Zaradi bolezni si ga žal nisem, sem ga pa spremljala na spletu, sem pa drugače skoraj vsa leta prisotna na tem karnevalu. Sem si pa ogledala našega domačega v občini Videm in moram reči, da ne glede na to, da gre za majhno občino, je bilo kar okoli 1500 nastopajočih, tako da izjemno jaz. Če kje poživi, živi pa resnično v našem koncu. In letos je morda bilo še tako posebno leto, ne, kjer smo imeli na našem koncu, rečemo, da imamo petiletni čas. Je bila od svečnice pa dopusta kar več kot en mesec in tako da jaz mislim, da so vsi tisti, ki so pri tem aktivni, lahko to do dobra izkoristili. No, in zelo, zelo pozdravljam. Mi zelo živimo v tem, imamo ogromno skupin in tudi kurant, kot mu rečemo, je vse bolj prepoznaven lik in to me resnično, resnično veseli. Kolikor vem, se celo trgovine prej zaprejo, kadar je ta največji pustni praznik. Kaj lahko poveste o tem? Mislim, zdi se mi zanimivo. V Ljubljani poteka vse čisto normalno pri vas kot na drugem svetu. Točno tako. Ja, pri nas se pust dejansko začne za svečnico. To pomeni 2. februarja, ob polnoči kurenti prvič nadenejo zvonce in grejo po vas. In to ni ga lepšega zvoka kot to, ko slišiš to zvonenje. Ja, pustni torek je pa res, ja, tako kot ste omenili, dejansko so takrat banke, pošte, trgovine, vse se takrat nekje okoli 12. ure zapre in ne nazadnje pri nas tudi osnovna šola ni imela pouka na ta dan, ne? Tako da ja, živimo s pustom popolnoma drugače, kot pa recimo tukaj v Ljubljani tega sploh ni čutiti. Pri nas pa kar celo to pustno obdobje dejansko živi za to. No. Ti obhodi vseh teh naših likov, ne samo korentov, tudi pokačev in vseh ostalih, res to živi tako kot je tudi pravno. In mislim, vseeno morda bi pa lahko kot država naredili več in bi nekako ta naš karneval in to dogajanje lahko bolje spromovirali. To je tisto, kar se mi zdi ključno. Smo uvrstili obhode kurentov na UNESCO seznam, kar je velik napredek. Veliko, sploh v tem, kolikor je pustni čas daljši, tudi vse te skupine obiščajo razne kraje, tudi v tujini, posod so jih izjemno veseli in jaz mislim, da naredijo skozi to tudi izjemno veliko za promocijo Slovenije kot take. Kako pa živite preostale mesece, torej februar je predvsem mesec norči, kako pa je z ostalimi meseci, je pa verjetno bolj meseci realnosti, kako je z razvojem vaših občin? Ja, zdaj, glede na to, da prihajam iz podeželja, zdaj se bo večinoma začelo dela zunaj, na njivah, vinogradi so že z glavnem vse lepo urejeni, porezani in povezani, tako da ja. Sicer je situacija bistveno drugačna, kot je tu v Ljubljani. Zdaj, Ljubljana je izjemno razvita, poprečna plača je zelo visoka, zmeraj se najdejo denar, ne, za projekte, ki se tičejo Ljubljano. Žal pač v naših koncih situacija ni tako dobra. Mi smo dejansko, moj celoten okraj zajema 6 haloških občin in eno občino v Nadravskem polju. Razen te Nadravskem polju so vse haloške občine bistveno podpoprečno razvite. Govorimo tu okoli 85-90% poprečja slovenske razvitosti. Ko gledamo to na nivoju EU, je seveda še bistveno niže. Vse to so obmejne občine
In če pogledamo, ne vem, sosednja Hrvaška ogromno evropskih sredstev namenja v to, da lahko prebivalci, ki živijo na teh obmejnih območjih, sanirajo svoje stanovanja, le na vsak način poskušajo doseči to, da bi ljudje na teh območjih ostali, živeli. Pri nas je pa ravno obratno. Mi smo žal v Halozah, se v kar nekaj desetletij nazaj ogromno ljudi odselilo. Enostavno so bili takrat pogoji življenja resnično težki, ni bila urejena infrastruktura, ni bilo vode in ni jim preostalo drugega. Vse večini življenje zgolj od kmetijstva na tem območju, ki je zelo, zelo strmo. Težko si je predstavljati, kdo recimo ni videl Halos ali pa vse dela Halos v živo, da dejansko so tu zelo veliki nakloni, poprečne kmetije so tu nekje čez okoli 4,2 hektarje, kar velja svoje za zelo majhne kmetije in pogoji dela so tu bistveno drugačni kot nekje na ravnini. Je pa to zelo, zelo tako hribovito, razgibano, idilično okolje. Resnično okolje, ki ima potencial in za katerega si že vsa leta, odkar sem v državnem zboru, prizadevam, da bi dobilo nek poseben status, kar ima seveda za sabo tudi posebna finančna sredstva in da bi se dansko lahko razvile. Žal pač brezposelnost ni tako visoka na tem območju, ampak to ne zaradi tega, ker bi bila situacija dobra, ampak zgolj zaradi tega, ker se je toliko ljudi iz tega območja odselilo. In enostavno na tem večinoma so ostali tukaj še starejši. Vesela sem vsakega mladega, ki se vseeno odloči, pa morda pride živeti v Haloze. Nekaj je tudi takšnih. Zdaj vseeno moramo reči, da imamo večinoma infrastrukturo urejeno, isto je, ne vem, voda, elektrika, te osnovne stvari. Manjka nam še internet, ponekod še tudi infrastruktura, no, so še območja, kjer recimo ni asfalta, ampak generalno je pa že zelo dobro. No. Zdaj imamo vseeno tudi avtocesto do mejnega prehoda Gruškovje, kar marsikomu tudi, če dela nekje druge, nekako približa delovno mesto, ampak vse eno, za narediti je še ogromno območje, ima potencial, tako recimo razvoj turizma, razvoj malega gospodarstva, razvoj kmetijstva, ki je bistveno bolj, bom rekla, ekološko, kot pa je lahko kjerkoli druge. Imamo recimo travnike, ki jih tukaj v ravninskem delu so ljudje že verjetno pozabili, kako izgledajo travniki polni cvetlic. Če prideš v Haloze, najdeš takšnih travnikov ogromno, z divjimi orhidejami, vseh barv, resnično čudovito. No. Okolje, ki ima potencial, ampak vseeno ocenjujem, da dokler ne bo nekih dodatnih spodbud v ta obmejna območja, bo zelo, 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 zelo težko. Ne glede na številne probleme, je to za vas najlepši kraj na svetu, tam ste odraščali. Kako se spominjate svojega otroštva v teh krajih? Odraščala sem sicer druge, ker sem v te konce priseljena, mož je tukaj domačin. Sama prihajam iz sicer starše imam v občini Selnica ob Dravi, je pa to tudi eno izmed dejansko podeželsko okolje, okolje med Pohorjem in Kozjakom in nekako sem bila navajena na to hriboviti del, na gost in vse skozi sem dejansko, kolikor je le bilo mogoče, sem svoje proste ure in čas preživljala nekje v naravi. Podobno je tudi zdaj tukaj. Ko sem se preselila, sem dejansko pogrešala ravno to razgibanost, ker mi vseeno živimo na ravninskem delu. In takrat sem potem s časoma začela raziskovati Haloze in dejansko sem videla vse te mogočne griče, ki jim ni konca, nešteto možnosti za sprehode, lepih razgledov, sončnih zahodov, sem pa resnično se zaljubila v te konce. Opažam, dejansko tako čudovito govorite o teh krajih s takim navdušenjem, da sem bila prepričana, da izhajate prav iz teh krajev. Tako se tudi počutim, kot da izhajam iz teh krajev. Ja. Kot smo omenili, imate tudi več poslanskih pisarn. S kakšnimi problemi oziroma težavami, zagatami pa se ljudje obračajo na vas? Zelo različno. Večinoma prihajajo v poslanske pisarne starejši ljudje. Ni pa to, no, zelo različno.
čist iz, dosti krat so to problemi iz lokalnega okolja, da jih, ne vem, tudi ko imajo težave, da kakšna cesta ni splužena ali da kje manjka kakšna infrastruktura. Veliko krat so pobude, ljudje, številni ljudje spremljajo naše seje, vejo, zakaj se zavzemamo. Veliko je tem iz področja sociale, pokojnine, potem neustrezna družinska politika, zelo so prizadeti, zlasti v teh naših koncih, da se vse centralizira, vsako zapiranje, ne vem, pošte, da nima kje dostopa do bankomata, zelo različni problemi, no, taki, ampak zelo konkretni problemi in to so problemi, iz katerih, ki jih ti nekako neseš potem seboj v Ljubljano, o katerih dansko potem, ko razpravljaš, tudi te tematike lahko izpostavljaš. Kaj pa ste počeli prej, preden ste se podali v politiko? Ah, moja pot je bila kar zanimiva. V bistvu sem skozi celotno študentsko delo, študentski čas sem dansko že tudi delala, sicer kot študentka in tisto nam nekako še takrat ni bilo tudi formalno priznano. Potem sem bila na ekonomsko-poslovni fakulteti kot asistentka, potem sem nekako zajadrala v gospodarstvo. Večino časa na področjem organizacije in procesov, organizacija, procesi, kadri, to je nekako me vse skozi spremljalo v različnih podjetjih. V letu 2012 sem bila tudi svetovalka za področje gospodarstva pri predsedniku vlade, gospodu Janezu Janši. Leta 2014 pa nekako sem bila prvič izvoljena, no, za poslanko in od takrat sem zdaj v državnem zboru. Kako pa to, da ste se odločili, da boste kandidatka za poslanko, takrat ta prvič, je bilo to spontano, je prišlo na kakšen predlog, je bilo presenečenje? Ja, če bi me to vprašali, ne vem, 10-15 let nazaj, bi rekla, ne, jaz zagotovo ne bom nikoli šla v politiko. Ampak potem spremljaš dogajanja, stvari, ki se dogajajo, si zelo kritičen, ne, večina ljudi je kritični. Ampak nekako si potem v nekem trenutku rečeš, je v redu, ne, sej potem pa probajmo nekaj spremeniti, ne, in spremeniš le, lahko le na način, da si dejansko tudi aktiven. In zdaj večina ljudi si ne zaveda, no, da je od politike dejansko odvisno čisto vse, od kakšen šolski sistem imamo, kakšna je sociala, kakšne so pokojnine, vsak del našega vsakdanja je dejansko na koncu odvisen od politike in potem sem si rekla v redu, ne, pa probamo narediti kakšno spremembo in to je bil tisti ključno, da sem se tudi odločila. Na drugi strani pa tudi to, da dejansko sem zelo odprt človek, rada komuniciram, rada imam stike z ljudmi, rada imam ne nazadnje tudi razgibano delo in mislim, da odločitev ni bila težka. In ko pridete domov, kaj potem počnete oziroma kaj počnete za vikende? Verjamem, da so tudi ti sicer pogosto kar delovni. Dosti krat, ja, so številne prireditve, so tudi čez vikende, ampak vse eno, tisti čas, kaj ga imam, seveda najprej izkoristim, da ga preživim za svojo družino, za sinom, za možem. En kup, bom rekla, takih hišnih opravil običajno ostane, tako da to nekako tudi skombiniram. Živimo v hiši, imam vrt, tako da zdaj počasi v spomladanskem času se bo začel tudi nekako aktivnosti okoli hiše, drugače imamo tudi hišnega ljubljenčka, našega četrtega družinskega člana, to je psa, ki nas pa tudi, če morda včasih nimaš neke prave volje, da bi šel na sprehod, enostavno prisili z povodcem, gobcem, evo, čas je, da gremo in tako, ja, tako da, ja, to je tisto čist klasično družinsko življenje na podeželju in čim več časa, koliko je pa le mogoče, pa seveda nekje v naravi. No, ampak vaš kužek, a je dejansko kužek ali je kar pes glede na pasmo, da je bolj terjer? Kakšno izkušnjo imate z njim? To je prečudovita pasma. Jaz skozi rečem, da ljudje, ki ne poznajo, jim delajo krivico. Se tudi zelo ta kužek je skoraj zmeraj z nami, kamorkoli gremo in potem vidiš ljudi, ki ne poznajo, reče, ja, to je pitbull, to je najpogosteje, ja, to so nevarni psi. Pes zagotovo je zaščitniški, verjamem pa, da je čist odvisno od lastnika, kakšen je dejansko karakter psa. Poznamo številne pse, ki so, ne vem, mičkeni psi, za kateri bi nekdo rekel, da so zelo prijazni, pa so daleč od tega, da bi bili prijazni. Ta naš bulček je pa, bom rekla, zelo taki igrivi, taki, kaki pač bulterjeri so, zelo taki klovnovski, vsi, ki jih poznajo.
in čudovita pasma, zelo družinski psi. Nenormalno je navezana sina, sin na njega in to je taka ljubezen, ki jo prav občuduješ. No. In to včasih, ko priješ domov, pa si zelo trujen. On je običajno prvi, ki je že na vratih, čist vesel, da ti vidi in pozdravi in ja, super. Potem je to tudi hišni pes, ga imate notri. Ja, ja, ja. Je hišni pes. Kratko dlaki, tako da dejansko z njim nekih težav, tudi taki precej občutljiv, no, ne mara zime, ne mara dežja, ima rad take primerne temperature, tako kot mi ljudje, tako da ja, čisto je nekako povzel po nami, no, tako ja, zelo, zelo, zelo vredo pasma. Za vse, ki ne poznajo, res priporočam. No. Veliko je namreč ljudi, ki imajo to za neko nevarno pasmo. Tudi številne države, kakorkoli ponekod, so določene omejitve, da imaš bull terjere, ampak ne vem, jaz vse, kar jih poznam, so zelo prijazni psi. Verjamem pa, da lahko iz vsakega psa narediš nevarnega psa. Je pa res, da so pa zaščitniški, ampak to pa je po moje čist nekaj normalnega. To je prej dobra lastnost kot slaba. Tako točno tako. Točno super, tako. Imate tudi vrt. Na njem verjamem, da je kar veliko zelenjave. Glede na to, da sem prebrala, da ste vegetarijanka. Ja, drži. Ja, vegetarijanka sem pa zdaj že mislim, da skoraj 20 let. Ja, seveda, komaj čakam, da bo zraslo spet kaj na domačem vrtu, ker je tisto bistveno boljšega okusa kot to, kar lahko kupimo v trgovini. In seveda, ja, probamo pridelati, kar se da. Vrt imamo, bom rekla, tak primerne velikosti, da je obvladljiv, tudi glede na naše odsotnosti, ampak ja, to mi pomeni seveda veliko, ker ni ga čez solato z vrta, ni ga čez vse ostalo zelenjavo z vrta. Ja, to je nekaj, kar imamo dejansko v Sloveniji, bom rekla, zelo, zelo tako pozitivno lastnost. Marsikje v tujini ne vidiš. Pri nas je skoraj običajno na podeželju, če imaš hišo, da imaš tudi vrt, na katerem si pridelaš neka lastne zelenjave. Kako pa to, da ste se odločili za vegetarijanstvo in to še zelo mladi, glede na to, da ste že skoraj 20 let vegetarijanka in ste še vedno zelo mladi? Ja. Čisto, ne vem, sem velika ljubiteljica živali in v nekem trenutku enostavno. Mislim, da to mi je bila najlažja odločitev v življenju, no. Težje bi bilo reči, da ne bi jedla čokolade, ne, ampak ja, čist tako in čist v redu se počutim, nobenih težav. V času nosečnosti je bilo veliko, ja, zdaj pa moraš jesti meso, ja, zakaj pa, ne, mislim, sej dobiš vse, pač malo mogoče bolj gledaš, kaj ješ, da prehrano uravnotežiš in to je to. No, to s čokolado imava kar skupno. Jaz se tudi ne bi mogla odpovedati. Sladkosnedi tudi nasploh? Ja, zelo. Sploh čokolada. Torej vam življenje na podeželju popolnoma ustreza, razen absolutno. Čokolada, ki ne raste na vrtu. Absolutno. Veliko krat slišim, jaz sej, zakaj pa ne bi vsi z družino šli v Ljubljano, a niti slučajno. Ne bi menjali hiše z vrtom in tisto okolico za eno stanovanje v Ljubljani, niti najmanj ne. Pač samo ocenjujem, da je kvaliteta življenja na podeželju bistveno više. Seveda je to stvar vsakega posameznika, ampak tudi za otroka je čisto drugače, ki je lahko čas preživlja zunaj, lahko se vozi s kolesom, na drugi način zabava in tudi starši verjamem, da smo malo bolj mirni, ko je otrok nekje zunaj na podeželju, kot pa nekje v mesto, ker je bistveno več nevarnosti. Imate morda za letos kakšne velike cilje? Ste si za novo leto zadali kakšno veliko obljubo? Ne, nekako ne. Tega ne prakticiram, ker itak pravi, da vse novoletne obljube, da večinoma z tega ni nič, tako da ne, nič posebnih novoletnih obljub. Gospa Suzana, lepši menko, prišli sva skoraj do konca. Imate morda čisto za konec za naše gledalke in gledalce kakšno sporočilo? Želim pač vsem gledalkam in gledalcem, da preživijo kar se da lepe pomladne dni, da naj izkoristijo vse te sončke, da si napolnijo energijo in seveda, da jim uspe vse tisto, kar si v življenju najbolj želijo. Najlepša hvala za to lepo željo in pa za obisk v studiju. Hvala tudi vam. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost. Spremljajte nas še naprej na Nova24TV in na spletnem portalu nova24tv.si. Nasvidenje.